Živijo. Tokrat bom nadaljeval temo od zadnjič, mraz, in bi omenil dve stvari, ki jih pravzaprav vsak moderen električni avto mora imeti. Prva stvar, ki je, so ogrevani sedeži, vsaj voznikov in sovoznikov. To je prva stvar. In druga, ki jo danes praktično že vsak avto ima, je toplotna črpalka. Namreč moj app zato, da se greje avto, porabi tudi po 5 kW energije, kar je ogromno. S toplotno črpalko porabi približno tretjino ali pa polovico manj. S tem, da pač jasno, ko želiš se nekam pripeljati, ti tudi 2 kW veliko pomeni, zato je v tem primeru fajn, da ima avto ogrevane sedeže. Namreč, če se boš že toplo oblekel, ne, potem se boš pa usedel na mrzlo sedež, ne, in te bo zeblo celo pot. Ne gre, ne gre. Tako da, ogrevani sedeži, toplotna črpalka. Slednja je sicer tako, če ne delaš veliko kilometrov, se pravi, da ti tudi po zimi znese baterija, da ima dovolj kapacitete, mogoče niti ni tako pomembno, ker konec koncu toplotna črpalka jo znajo kar lepo zaračunati. Tudi po 1800 evrov, pa še kakšen evro zraven. Po drugi strani so ogrevani sedeži ponovadi krepko cenejši, pa že v kakšnih osnovnih paketih. In v tem primeru ni kaj prav veliko za razmišljati. Ogrevani sedeži, absolutno, toplotna črpalka, če delaš veliko kilometrov, spet absolutno. Tako da, taka dva mini nasveta, no, če še niste kupili električnega avta, pa razmišljate, katero opremo bi radi imeli. Druga oprema, ki bi jo še imel tako zelo rad, je absolutno radarski tempomat. Pol ostale zadeve so pa že, kaj pa vem, stvar prestiža ali pa nuje, kakorkoli pa to vzameš. To je to za danes.